Lepo pozdravljeni, nadaljujemo serijo intervjujev v sobi 1300. Nocojšnja gosta sta Aleš Mertelj in Jasmin Handanović. Vprašanje za oba, kaj vam pomeni številka 562? Pa ni številka sobe direktorja to? Količina tekem. Vsaka čas. Ti bi vedel, Jasmin? Ne bi vedel. 562 tekem sta odigrala skupaj za vijoličaste. S tem, da ti Merti 301, Handa ti pa 261. Tako da čestitam, ne. In zdaj, če bi v tem stilu začeli, pa vaj vprašam, če se spomnita, pa ne reč, da je takrat, če bila vojna, ker je to možno vajne prve zimske priprave. V karieri? V karieri? Dobro, čeprav smo bili na Gorenjskem, mislim, da nismo bili gor nek na Krvavcu, ampak nek... Se spomniš? Pa spomnim se, da smo kot mali hodili dol na obalo, zdaj pa točno kam, pa tudi malo nimam pojma. Jaske? Zelo nerad se spomnim, ker takrat nisem igral za pravi klub, ne. Zato sam so bile, prvi del mislim, da je bil priprav v Bohinju, drugi del pa v Umagu. Je pa dejstvo, da verjetno vsaj, bom rekel tak na hitro, vsaj dobra tretjina ekipe naše ni še bila rojena takrat. Ja. Mislim, to nič ni slabega, to je pač... Ne, vem, da ni bila, ampak sem samo vesel, da sem še tle, ne? Ja, to vsaka čast. Še nekaj, ko gledam golmanske treninge, mislim, že kar nekaj let mladi pritiskajo na tebe, pritiskajo pod... Seveda narekovaj, ti se ne daš. Me pa zanima, kak prenašaš, ko te trener golmano dobesedno ko vas nabija v glavo, ne? Ker treningi so res naporni. Kak vse to prenašaš še vedno tako dobro? Pa enostavno me moji kolegi, ne, in seveda trener me delajo boljšega, ne, ker tudi jaz se od njih nekaj naučim in pobiram. Mogoče tudi ta mladostniški pogum, ki je mogoče včasih malo bolj predrzen, kakor mi, ki smo malo umirjeni zdaj v teh letih, ne. Vidim te zgodaj zjutraj v fitnesu. Ja, pač to delam zaradi sebe, pač moje telo rabi malo, da se zalaufa, zato pač izkoristim jutranjo uro, ki sem jo navajen, zaradi družine doma in da ne gre v nič, ne, ker če ne bi sam ležel pojesti tisto uro, ne. Merti, tebe sem videl na Zlate lisice. Nisi vozil, si pa bil s smučarskimi palcami. Kaj si delal tam? Ne, dobro, zdaj ne bo kdo mislil, da imam doma Zlato lisico. Sem bil, ja, sem šel na progo, malo sem šel po progi gor pogledat. Me zanima malo od bližje pogledat smučanje in odlična tekma in sem bil prav navdušen nad, tudi nad razpletom so bili tudi naše v vrhu. Se pravi, Gorenjce je vedno v tebi, ne? Brek moraš tu pa tam iti. Gorenjce težko daš iz mene, ker gore, malo gore pogrešam, da ste gore, ta prave gore. Tako da, ampak grem vrat na vrh Pohorja, tudi malo na niže temperature. Je pa zanimivo, Gorenec in Ljubljančan po vsej verjetnosti ostajata v Mariboru. Ja, so v Mariboru, seveda. Maribor je... Kaj ćemo, Mariborčani? Maribor, ne. To je najlepša destinacija. Vsaka čast. Cimra sta od nekdaj, sem slišal. Je to res? Ja, nisem najvišje razdružal, pa niti jaz, na začetku niti se ne spomnim, s kom sem bil prvo. Prijedni Jasmin prišel, ker sem bil že pred Jasminom tukaj. Ampak jaz sva že kar nekaj let skupaj in mi veselje biti, kaj se razumeva že kaj in tečen star par. To se pravi, da ne rabita glavnega v sobi? Ne. Ne, tle je že, sam se pogledava, pa že vejo, kaj kdo kaj misli, kaj kdo kaj hoče, to je to. To so šeste priprave vijoličastih, tukaj v Beleku, skupaj sta bila tu 13-krat. Kako to? Pa jaz sem šel enkrat po svoje, nisem ga sabo vzel. Pač, sem vzel mojo boljšo polovico sabo, tako da Jasmina sem mogel razočarati, ostal doma. Pri svoji družini sem jo tudi lepo pomojem, tako tisto poletje, ko nisva bila skupaj tukaj. Poznata pa hotel, verjetno ne rajta vodiča po hotelu.
Ne, tukaj poznamo že natakarje, poznamo že kuharje, vse poznamo že v bistvu res. Zakaj bi mi trije lahko tudi v restauraciji, natančneje v pizzeriji, delali intervju? Dobro, verjetno, ker imam jaz izkušnje iz pizzerije, znam pripraviti dobro pico. Aha, dobro, nekdo ruži. Ne vem pa, kam imaš pa ti tukaj, ja, pa Jasmin. Jaz sem pa delal v pizzeriji. Sta vedla to? Ja, jaz sem vedel. Sta vedla. Ja. Jasmin, kaj si delal? Na takar sem bil. Pač enostavno, ko je malo fuzbal zaškripal, sem tisto leto malo prestricu pomagal delati in mi je ful pomagal. Mi smo Maribor! Dobro, dobili smo obisk. Vrša. Ja. Jaz bi sem pozdravil Dalena, Inajo, Ilari. Se vidimo na derbiju, čao. Ok. Dario Vršič je imel popravni izpit, očitno. Jaz bi zdaj prosil še eno darilo, tam mi za Marijo, to je Željko, ajde, prosim. Vi dva sta res, bom rekel, en tak zelo umirjen par v sobi, ne? Tako si rekel Merti, ne? Vedno cimra in vse, ne? Tak da, ker tudi nista prišla praznih rok, prinesla darilo, smo tudi se mi na vaju dva spomnili, ne? In ker imata tako lepo idilo v sobi, ne? Pred spanjem poeta, to košarico jagod, ne? Bodita še taka naprej, ko sta bila. Šampanc bomo pa na koncu zone. Dobro. To vajo nem silo. Mi pa bomo se res fajn imeli, tak da. Mi pa tudi, čeprav sem Gorenc, če, pa jaz mi je bil samo res, ja. Radi prinesemo. Radi, ja. In, mislim, čeprav je skromno, važnje na men, ne? Tak si vzel v nadstropju, tam nekaj narani si dal. Dobro, hvala lepa, da sta bila naša gosta.